V prejšnjem videu smo videli, da je dalenc tipičen gorenjski priimek. Obstajajo še kakšni priimki, ki jih najdemo predvsem na gorenjskih krajih? No, recimo imam nekaj prijateljev babičev, ki živijo na Primorskem, torej v Kopru in Izoli. Sta si ti dve občini podobni med sabo po priimkih in različni recimo od Beltinec? Na takšno vprašanje bom ponovno skušal odgovoriti s podatki. Spet. Začnemo v Orangeu s praznim platnom in na njega dodam gradnik zbirke podatkov. Tako kot zadnjič. Samo, da bom tokrat izbral podatke s pogostostjo priimkov po občinah. Podatke vedno najprej pregledam. Iz izhodne antene zbirk podatkov povlečem žico, napišem tab in izberem gradnik tabela. Ok, vem, da smo to počeli že zadnjič, ampak malo ponavljanja ne bo škodilo. Tokrat so torej v vrsticah občine. V mojih konkretnih podatkih jih je 192. In opisane so najprej z nekaj demografskimi podatki, to so podatki o površini, število prebivalcev in podobno. Tu je tudi podatek o sami legi občine, torej o geografski dolžini in širini. Potem pa jim sledi 200 v Sloveniji najpogostejših priimkov, tako da je za vsako občino zabeleženo število oseb s tem priimkom. V Ajdovščini je recimo samo en babič in 60 bajcev. Ok, v tabeli lahko vrstice uredim glede na podatke v stolpcih. Recimo kliknem na stolpec površino, tako, in aha, nisem vedel, da je Kočevje največja občina v Sloveniji. Za njim je potem še Ilirska Bistrica, Ljubljana pa je nekje spodaj. Je pa, med temi, ki jih ravno sedaj gledam, najbolj gosto poseljena. V redu, nazaj k priimkom in mojim babičem. Ti so v drugi koloni s priimki. Če pogledam, kje živijo, torej kliknem na stolpec babiči, vidim, da jih je še največ v Kopru. Potem sledi Ljubljana, ampak v Ljubljani je 6-krat več ljudi kot v Kopru, tako da babiči v Kopru res izstopajo. Veliko jih je tudi v Izoli. Sta si potem Izola in Koper res podobna po pogostosti priimkov? No, svoje podatke bom uporabil, tako da bom ocenil priimkovske razdalje med občinami. Če imata dve občini podobne priimke, bo ta izračunana razdalja med njima majhna. Če so natančno enaki, bo ta celo nič. Če pa imata različne priimke, bo razdalja velika. Če so popolnoma različne, bo torej enaka ena. Ok, gremo spet na Orange. Gradnik, ki oceni razdalje med vrsticami v tabeli podatkov, se v Orangeu imenuje razdalje. Torej pošljem podatke o občinah, tako, in med razdaljami izberem kosinusno. Kosinusna razdalja bo namreč pravilno upoštevala tudi število prebivalcev v občinah. Spomnimo se, babičev je v Kopru res veliko, glede na to, da jih je več kot v 6-krat večji Ljubljani. In kosinusna razdalja takšne stvari lepo upošteva. Razdalje lahko podrobno pogledam v gradniku matrike razdalj. Tu vidim, da je številk polno. Ampak poiščem en primer. Naprimer, med Beltinci in Brdi je razdalja veliko, skoraj ena. Te dve občini sta si po priimkih zelo različni. Morda sta si tudi v resnici daleč stran. Ko izberem določene celice v matriki razdalj, ta gradnik na svojem izhodu pošlje občine, ki pripadajo tem celicam. To lahko potem spet pogledam, naprimer v tabeli. Tako. Tu so Beltinci in Brda. Če hočem torej vedeti, kje se nahajata ti dve občini, uporabim barvni zemljevid. Tako, ok, vem, da sta v Sloveniji, ampak ko ustrezno nastavim prikaz podrobnosti, vidim, da so Brda v rumenem čisto pri italijanski meji, Beltinci v modrem pa skoraj na madžarskem. Čisto iz radovednosti, iz matrike razdalj zdaj izberem še Brezovico in Borovnico, ker je priimkovska razdalja med njima veliko manjša. Zanimivo, gre za dve sosednji občini med Ljubljano in Vrhniko.
Takšno brskanje po matriki razdalj mi ne paše najbolj. Čisto preveč je številk. Boljša bi bila kakšna druga predstavitev podobnosti med občinami, kjer bi bile jasno razvidne gruče med sabo podobnih občin. Na srečo imam gradnik s prav takim prikazom. Imenuje se hierarhično gručenje. Dodam ga na izhodu razdalj. Kup občin, za katere moram priznati, sploh ne vem, kje so. Skupaj so recimo Velika Polana, Lendava in Črešovci. In malo naprej Hodoš, Apače, Gorni Petrovci in Grad. No, pa poiščemo Koper. Tukaj nekje na sredini je. Aha, zraven Izole, sem si kar mislil, da bo tu nekje. Blizu sta še Divača in Kozina. Lego teh občin si lahko ogledam tudi na zemljevidu, saj hierarhično gručenje prav tako odda seznam občin, ki jih odklikam na izrisu. Na izhodu hierarhičnega gručenja torej dodam parni zemljevid in tu vidim svoje primorske občine. Zdaj lahko klikam po gručah v hierarhičnem gručenju in hkrati gledam, kje na zemljevidu so po priimkih podobne občine. Recimo Komen, Sežana, Postojna, Ajdovščina in Vipava. Tudi na zemljevidu so si čisto blizu. Kot kaže, imajo občine, ki so si blizu, v resnici tudi podobne priimke. No, pa samo še ena finta za konec. Občine lažje najdem, tako da jih poiščem v tabeli. Jih tam uredim po abecedi in potem recimo izberem Šmartno pri Litiji. V tabeli izbrane občine bo tabela podala naprej in te lahko potem v hierarhičnem gručenju uporabim kot podmnožico primerov. Občine, ki so izbrane v tabeli, se mi bodo v gručenju izpisale v krepkom tisku. Poiščem Šmarta pri Litiji, da vidim, čemu je najbolj podobno. Aha, Litiji, kdo bi si mislil? V Sloveniji so občine torej močno zaznamovane s tem, kakšni priimki se pojavljajo v njih. Morda pa cela država potem razpade na nekaj priimkov vseh regij. Kakšne so in ali so tudi te povezane, ne samo priimkovsko, ampak tudi geografsko, pa v mojem naslednjem videu.